Predstava iz ateljeja je njen naslov. To je delovni naslov serije razstav. Se vključuje v ta cikl, ne vem, kako pogosto se pojavljajo. In je v tem smislu precej specifična in daje seveda postavlja umetnika pred eno nalogo razmisliti o tem, kaj je atelje, kaj zanj atelje pomeni in kako predstaviti tisto, kar se v ateljeju dogaja, tudi v galeriji. Ker običajno je tako, da umetnik v ateljeju nekaj dela, ustvari neke predmete in jih potem prenese v galerijo, kjer jih inštalira na določen način, postavi neko eno zaporedje, eno sosledje in ritem, gradi tudi neke vsebinske poudarke z deli, ki nastajajo. Ampak v tem primeru pa gre za popolnoma nov razmislek o tem, kako delo v ateljeju in morda še bolj sebe samega predstaviti v tem ciklu razstav, ki jih pripravlja Moderna galerija. Slučajno sem pred dobrega pol leta imel v Zagrebu, v galeriji Akademija Moderna, razstavo, na kateri sem predstavil predmete iz ateljeja. Šlo je za to, da sem avtentične predmete, ki opredeljujejo pomen ateljeja, se pravi vsa tista oprema od polic, stolov, pa tudi predmetov, ki v ateljeju nastajajo in orodij in materialov in vsega tega prenesel tja neposredno v obliki predmetov, hkrati pa jih v tudi drugi obliki, tako da sem jih v besedu oziroma sem na drugi strani predstavil njihove pomenske zapise v obliki besed. Naslov te razstave je bil o izvoru predmetov. Torej, sem se ukvarjal s predmeti, ampak slučajno so to bili predmeti, ki sem jih nabral v ateljeju. Nekateri kot artefakti, teh je bilo manj, nekateri kot sledi aktivnosti, delovanja, ni pa bilo med njimi nobenega finalnega artefakta, takšnega namreč, kakršnih smo vajeni takrat, ko srečamo izdelke, ki jim rečemo kip ali slika. Bili so tisti predmeti oziroma tisti materiali, ki ostanejo po procesu nastajanja dela, bili so mogoče nekateri tudi rahlo sakralizirani predmeti, ki jih najdeš samo v ateljeju in seveda njihova poimenovanja. To je bil izziv oziroma to je bila neka uvodna razstava v to razstavo tukaj v Moderni galeriji. Zato sem se tukaj v tem primeru odločil za to, da seveda tega ne bom ponovil, kar sem naredil v Zagrebu, ampak da se bom stvari lotil popolnoma na novo in da bom poiskal nekaj izhodiščnih točk, nekaj pozicij, pomenskih pozicij, ki definirajo atelje kot delovni prostor. To so normalno neke predstave o tem, kako v tem posebnem prostoru, v delavnici, v laboratoriju, to, kar je trivialno, prehaja oziroma se transformira v umetnost, kako nek material, ki je popolnoma banalen, kot je recimo zemlja ali glina ali neko platno ali papir, pridobiva nove pomenske konotacije, nov status, kako umetnik kot ustvarjalec si jemlje seveda to pravico, da podeljuje takim predmetom vitalne energije bivanske usodnosti. Hkrati
mi pa atelje predstavlja apsolutno polje neke zbranosti, kontemplacije in pogosto seveda, kar morda ni ravno vedno prijetno, tudi soočanja, prostor soočanja z mejami, tako spoznavnega, kakor tudi z mejami oziroma z možnostmi, skrajnimi zmožnostmi dosega v ustvarjalnem smislu. V vsakem primeru je atelje daleč stran od tega, kar si morda predstavljamo v nekih romantičnih predstavah, kako, kaj se v njem dogaja. Ne? Kako recimo umetnik tam kleše, odliva, modelira, če je kipar ali slika po platnu, če je slikar ali počne kaj podobnega. Atelje je namreč polje ne intimne komunikacije, samo komunikacije, s tem, čemur lahko na drugih področjih umetnosti rečemo poetični subjekt, iskanje tistega notranjega, konzistentnega bistva, ki človeka, ustvarjalca seveda osmišlja. In v tem smislu ga poskušam na tej razstavi predstaviti, ne, kot prostor konceptualizacije in seveda materializacije, ki uporablja neke določene lingvistične strategije za to, da nagovori publiko. To je hkrati tudi prostor predmetov in objektov, ki nas obdajajo oziroma ki umetnika obdajajo, s katerimi se opremlja, ki jih privleče, vsaj jaz sem takšen, da v atelje privleče marsikaj, in s temi predmeti potem delam naprej, podeljujem jim status, kot sem rekel že, in določam nove vsebine, iščem nove pomene iz konfrontacije konvencionalnih ali obstoječih ali pričakovanih vsebin. Lingvistične strategije normalno zajemajo vse, kar pokriva polje metafore, elipse in morda še drugih modernističnih in predmodernističnih ukan in se kaže v obliki bodi si zapisov, bodi si kot na tej razstavi recimo ene komunikacije z drugim umetnikom, neposrednih apliciranj predmetov na steno tukaj v galeriji ali pa v nizu, ki je za mano, v nizu slik, ki se pojavljajo in izginjajo, kaže na ukvarjanje z enim temeljnim vprašanjem, namreč vprašanjem, ki je zame v zadnjem času aktualno. Namreč gre za vprašanje prve slike. No, torej, če se vrnem, je tisto, kar me posebej zanima, so ontološke pozicije umetnosti. In znotraj tega normalno se ustvarjalec vedno sreča z dvema temeljnima ali izhodiščnima vprašanja. Prvo vprašanje je vprašanje kaj, ki zadeva subjekt, drugo pa vprašanje kako, ne? Torej to, kar se navezuje na sintakso, na načine in seveda tudi na material, ki bi ga uporabil. Ampak v zadnjem času se pa, morda je to tudi odraz večje izkušenosti, pojavlja kot zelo usodno vprašanje tudi zakaj. Zakaj delati slike, zakaj se ukvarjati slikarstvom, ali je to nekaj, kar je vezano na inercijo, kar je vezano na ljubezen in tradicijo tega, kar sem počel do zdaj, ali ni bolje se vprašati o smiselnosti tega početja. Torej vprašanje slikarstva. Ali slikarstvo sploh, ali kaj drugega? Torej, ali likovna umetnost in znotraj likovne umetnosti slikarstvo, ali kakšne drugačne
strategije in kakšne drugačni mediji. Kajti v umetnosti sem prepričan, da je potrebno ohranjati vedno odprto formo in biti dovzeten za vse možne oblike, ki ustrezajo nekim določenemu stanju ali določenim intencam. Kajti delo je pravzaprav eno polje semiotske analitske ustvarjalnosti, ki se neprestano osredotoča na avtentične vsebine in te avtentične vsebine zahtevajo avtentične medije in hkrati tudi ustrezne materiale za realizacijo določene misli. In pri tem postavljanju teh temeljnih vprašanj seveda se potem pojavljajo rešitve, ki so lahko včasih tudi radikalne in se peljejo do vprašanja o bivanski nujnosti slike ali kipa in tudi vprašanja, ki zares obračajo neko kontinuirano misel, ki je prisotna v umetnosti ali pa vsaj v modernizmu, kolikor ga spremljamo, namreč to, da se umetnik v svojih mladih in ambicioznih časih sooča z ambicijo skrajnega dosega slike ali kipa, torej umetniškega dela. In se sooča s tem, kar je bilo narejeno že na primer v začetku 20. stoletja, pa potem v sredini, pa po drugi svetovni vojni, kar jemljemo kot, ne vem, vrhunce modernizma, nekako prihaja do spoznanja, ne, da praktično gre za zgodbo oziroma za proces, ki ga ne more končati oziroma pri katerem se ne more približati njegovemu koncu, da je pravzaprav v nekem kontinuiranem toku, ki se je odvijal, ki se odvija in se bo odvijal tudi takrat, ko umetnika ne bo več. Torej, se je potrebno vprašanje obrniti. Vprašanje ne zadnje slike ali zadnjega dela, ampak prvega dela. In poiskati odgovor na to, kaj je tisto, kar na primer v tem primeru konkretno sliki podeli status slike. Torej, kaj je tisto, kar jo opredeli kot sliko? No in na tej steni za mano so črna polja, ki jih osvetlim oziroma segrejem in iz njih potem začnejo žareti besede, ki zares ubesedijo, ne upodobijo, ne odslikajo tega, ne naredijo torej tega, kar je delala zgodovina do zdaj, ampak ubesedijo neka žanrska izhodišča za to, da v enem črnem polju vidimo Marino, v drugem vidimo portret, v tretjem vidimo akt, v četrtem vidimo nenaslovljeno oziroma untitled, potem vidimo še kakšno drugo. Torej, neke tipične vsebinske orientacije, ki so se pojavljale skozi slikarstvo in ki slikarstvo vodijo še danes. Slike brez naslova do, na primer, selfija kot popolnoma modernega in aktualnega načina upodabljanja ali lovljenja podobe. No, pri tem se nekako osredotočam predvsem na novo stanje duha in nekako me tu in tam seveda vodijo vprašanja, vodijo tudi trditve tistih, ki jih poznam in ki nam v vedenje prinašajo lastne izkušnje, kot so veliki ustvarjalci recimo 20. stoletja. In ena od teh spoznanj je seveda neprestana potreba po radovednosti in po stalnem preverjanju pravilnosti ukrepanja, delovanja, razmišljanja. In predvsem to, da velja biti pozoren na neke razadevajoče
se izkušnje, ki se pojavijo, tu in tam nevedno in ne prav pogosto, nimamo vsi te sreče, da bi se pojavljale pogosto, razodevajoče izkušnje, kakšna je bila tista izkušnja Tonyja Smitha, recimo, ki je upisana v Art Forumu leta 1966 kot novo stanje duha, ki ga do katerega pride takrat, ko potuje, ko se pelje po avtocesti in od tam, od tistega koraka naprej, da ne bom razlagal na dolgo, se začne nova epoha tako imenovanega land arta. Torej, te izkušnje, na katere včasih nismo pozorni, ki nam jih čas prinese in pravzaprav lahko predstavljajo neko veliko preokretnico v miselnem toku in seveda tudi v ustvarjalnem toku ustvarjalca. To je tisto, kar me v tem trenutku zaposluje. Zato v tej galeriji, v tem trenutku, ni predmetov, ki bi prej bili že v mojem ateljaju. So pa predmeti, ki so bili v moji glavi in bi prišli v atelje in preko ateljaja v galerijo. K sreči je pa prišlo to povabilo Moderne galerije, da naj naredim razstavo in sem predmete preprosto iz glave preselil v galerijo. No, če pogledam tisto sliko tam za mano, na kateri se pojavlja napis umetnost je tri pike in še enkrat umetnost, v angleščini seveda. Zakaj je vse v angleščini, tega zdaj ne bom razlagal. Gre pravzaprav za tautologijo. Gre za to, o čemer sem že govoril. Namreč za to lingvistično strategijo definiranja praznega prostora, ki je bistven za definiranje umetniškosti. Torej, tistega svojstva, ki nekemu predmetu ali nekemu dejanju, nekemu aktu, da podeli status umetniške izjave. Prazen prostor je namreč to, ta prostor kot neke vrste cezura, prepad, gap, bi rekli v angleščini, kamor se naseli vsa avtorjeva in seveda tudi kasnejša gledalčeva imaginacija, ki je potrebna za to, da živ predmet, oziroma mrtv predmet, oziroma predmet, objekt, postane umetnina. In če rečemo, da ta umetniškost obstaja v duhovni sferi, potem je popolnoma logično, da se pojavi še ena zadnja tabla ali tablica ali slika, na kateri piše, da naj zadnji, ki zapusti ta prostor, ugasne umetnost.